Pripadnika vršita pregled. Morebitne dokumente, ki jih najdejo, predajo nadrejeno poveljstvo, ki jih na to pridobi iz njih pomembne informacije za nadaljno delo. Poveljnik je pa med tem že poklical moštvo za eksfiltracijo. Eksfiltracija se bo izvedla z vozili. Pripadniki so maskirali sam prihod vozil. Zdaj pa živite prihod dveh vozil, lahkih kolesnih oklepnih vozil Hammer. Pripadniki bojne skupine vršijo eksfiltracijo. Namerilci na turelah Hammerjev jim pa nudijo lokalno zavarovanje. Pripadniki so krcani in so zaključili z eksfiltracijo. Para. Markiranje mesta pobiranja in sam prihod helikopterja.